Dobro večer, spoštovane in spoštovani. V tokratnem pogovoru bo ura v programu Televizije, vaš kanal, namenjena občini Sevnica. Župan Srečko v Cirk, dobrodošli in dober večer. Dobro večer, večer. lepo pozdrav vsem v studiu in vsem gledalcem na vašem kanalu. Novembr je mesec, ko v Sevniški občini preznujete občinski praznik, menilo pa je še eno leto od prejšnjega novembra do tokratnega ki ga je zaznamovala drugačnost kot posledica koronavirusa, ampak nekako ste uspešno prebrodili leto iz dvajset na enaindvajset. Če povzamem, kratko, vsako leto je drugačno od prejšnjega, zaradi različnih sprememb, ki se v življenju dogajajo, in tudi to leto je bilo drugačno. Del drugačnosti je tudi ta epidemija, ki jo nekoliko bolj obvladujemo kot smo jo začetku. Življenje je nekoliko bolj utečeno kot je bilo na začetku, vendar eh, kljub temu še kar nekaj izzivov, eh, tudi zaradi koronavirusa. Samo delo pa nekako. Gre v smeri napredka, v smeri pričakovanj naših občanov, potreb naših občanov v smislu razvoja, in kar veliko projektov je bilo storjenih, veliko aktivnosti, kljub temu, da so bile. Na eni strani družbene razmere, nekoliko drugačne, nekoliko so se pa spremenile tudi gospodarske razmere, v nasprotju s pričakovanji na trgu ponudnikov storitev, na trgu delovne sile in zagotovo ta dinamika vpliva na življenje in delo v občini. Temu pričakovanju občank in občanov, kot ste dejali, sledi tudi letošnji proračun, ki je zelo razvojno naravnan. Seveda, občine smo zaradi občanov, ne? tudi država zaradi državljanov. In Razvojna naravnanost je tista, ki daje v trib neko gospodarsko pobudo, družbeno pobudo, in v Sevnu smo veliko energije vložili v kvaliteto življenja in bivanja. Najprej so tiste zakonske naloge, ki jih moramo opraviti, in so same po sebi umevne, vendar angažirajo izredno, izredno veliko sredstev. Vsi javni zavodi, javne službe upravljajo svoje delo, Dosledno, tako da se ta nivo storitev izboljšuje, tudi širi. Hkrati pa tudi investicijski ciklus ni zastal, je bil izveden, oziroma je v izvajanju na številnih projektih, tudi na različnih področjih, tako na infrastrukturnem delu, kot tudi na družbenem delu, ki je zelo pomemben. Tu mislim predvsem na šole in vrtce. No, sedaj v nadaljevanju pogovora se bomo pa dotaknili nekaterih najbolj aktualnih tem, ki so predvsem pomembni za življenje občankin, občana občine Sevčega. Pa bi kar nadaljeval tukaj, kjer ste vi končali, se ustavite nekaj na področju infrastrukture. Cestna infrastruktura je zelo pomembna. Pravijo, da ceste so neke vrste ugledalo. Ne, človek si ustvari neki prvi vtis. Se pripelje nekam in malo se pogleda, po kakšni cesti se je pripeljal v kraj ali v občino. Kako vi kot župan gledate na to? Je res, je. ceste so prvi vtis, ki ga dobimo, kot obiskovalci. In so tiste stanice, po katerih vozimo. Na cestah preživljamo velik del dneva, veliko kilometrov upravičimo, vsi, in zato so izredno, zelo pomembna infrastruktura. Obseg cest v občini Sevča je res velik. Smo nekoliko redkeje poseljena občina, imamo zelo raznoliko konfiguracijo terena. Zato potrebujemo vse te ceste, da naši občani pridejo domov. Praktično vse ceste so asfaltirane, nekaj je manjših cest, ki še niso, vendar glavne, pomembnejše ceste so asfaltirane. Je pa res, da je ta asfalt v zelo različnem stanju in da prenavljamo te ceste, kolikor nam je to omogočeno, glede na vire, in izboljšujemo predvsem prometno varnost. V zadnjih letih prihajamo zraven obnovami v krajevna središča, kjer izboljšujemo prometno varnost, predvsem tistih šibkejših udeležencev v prometu. To so pa predvsem pešci, kolesari, najmlajši, tisti šibkejši, kjer je prometna varnost za njih izredno, izredno pomembna. Na področju vsejne infrastrukture je zelo pomemben strateški projekt. Se jih odvija, kot ste dejali, več, ampak ta je še posebej pomemben. To je gradnja novega nadvoza, ki ima nekako dvojno vlogo. Izboljšal bo dostop v sevniško poslovno cono, je pa to tudi prva velika investicija k širšem pogledu revitalizacije železniške postaje. Pomembna reč. Zelo pomembno je, če je pred desetletji bilo pomembno, da smo nekako pripeljali asfalt v tiste bolj oddaljene kraje, da smo jih povezali z asfaltno cesto, je sedaj cilj, da izboljšamo. Državno infrastrukturo, ne samo cestno, tudi železniško. Veliko energije in truda vlagamo skupaj z Direkcijo za infrastrukturo v prenovo državnih cest, skupaj z Direkcijo, Ministrstvom in slovenskimi železnicami, pa je bil v preteklosti pripravljen projekt, idejna zasnova ureditve železniške postaje, kajti moram izpostaviti, da je železniška postaja v Sevnici po številu potnikov devet v Sloveniji in kot taka potrebuje sodobno infrastrukturo. Nima podhoda Pri Stilessa so še vedno zapornice eh, za cestno-železniški prehod, eh, kar je varnostno tveganje in nekako omejuje pretočnost pre, eh, prometa. Eh, sama železniška postaja se mora zaradi železniškega prometa posodobiti. Eh, ta, eh, v tem času so bile postavljene nove eh, kolesarnice na železniški postaji. In, eh, Na tak način želimo, da je železniška postaja stičišče vseh prometov. Osebnega prometa, parkirišča za avtomobile je posodobljeno. Želimo v okviru obnove železniške postaje urediti še dodatna parkirišča na Savški cesti. Pri podhodi bodo povečali varnost, protihrupne ograje, nekoliko zmanjšali obremenjevanje okolja v območju Sevnice in drugih krajev ob železnici. Na tak način lahko potem železnica kot trajnosten prevoz pridobi na svoji vrednosti, železnice pa. Ravno tako načrtujejo, da bodo v prihodnosti imeli hitrejše vlake, bolj konkurenčne, čas, časovno bolj konkurenčne avtomobile, in bo še več potnikov lahko potovalo z vlakom v vse smeri, kajti Sevilniška železniška postaja je res dostopna, prometna in odprta, nekako v smeri severa in vzhoda. Ti vaše besede samo potrjujejo. Je v navaji, da ko vi županujete in vodite zelo uspešno ekipo, s katero delate na občini, da gledate vnaprej, da poskušate kot dober šahist imeti potez ali dve vnaprej pri samem razvoju. Res je, noben projekt se ne prične v istem letu in zaključi v istem letu. Priprava projektov, usklajevanje projektov v prostoru je predvsem dolgotrajen postopek, in če izpostavim, pri ureditvi železniške postaje in ureditev ob železnici je več partnerjev, tako slovenske železnice, ministrstvo, direkcija za infrastrukturo, občina. In usklajevanje vseh teh akterjev, prostoru, povezovanje vseh teh interesov in razvojnih pogledov je zahtevno, če želimo take kompleksne projekte umestiti v prostor. Drugi izziv je tudi zagotavljanje sredstev. Črpanje evropskih sredstev teče na podlagi projektov, ki so potrjeni in usklajeni. Tudi ta del je precej zahteven. In tisti projekti, ki so ob svojem začetku nekoliko uh, utopistični ali pa uh, zgodni in nekako je občutek, da so prezgodni, uh, ko se umestijo v prostor, ko se zagotovijo viri, ko se uskladijo med različnimi nosilci urejanja prostora, uh, potem pride do realizacije. Ta idejna zasnova za železniško postajo je bila izdelana pred približno petimi leti, da se danes lahko po tej idejni zasnovi ureditve nadaljujejo. Občinski podrobni prostorski načrt za Most Lok. Pa je bil sprejet pred skoraj desetimi leti, in danes imamo na mizi projekte za izvedbo in tečejo odkupi zemlišč za gradnjo, tako da pričakujemo eh, razpis za izbor izvajalcev v prihodnem letu. Eh, pač, žal, nekoliko daljši časovni okviri za pripravo dokumentacije, vendar brez te ustrajnosti eh, taki veliki projekti niso umeščeni v prostor. Kako pomembno je, na kakšen način so takšni projekti, ki bodo za nekaj dalj časa omogočili kakovostniše bivanje občank in občanov občine Sevnica, pa tudi vseh tistih, ki prihajajo na obisko občine Sevnica. Pa potrjuje tudi to, da v letošnjem letu so bili potrjeni in sprejeti kar nekateri prostorski akti, ki bodo osnova, da se bo lahko v bistvu prostorska planiranja razvijala naprej. Spremembe v prostoru so zelo hitre. V gospodarstvu naprimer, se izredno povečuje potreben poslovni prostor za gospodarske družbe, kajti avtomatizacija, digitalizacija nekako narekuje, da podjetja potrebujejo večje poslovne površine tudi za enako število zaposlenih. Razvoj prometne infrastrukture daje nekako potrebo. Da odpiramo prostor, povečujemo te prometne površine, in velikokrat je potrebno nekako odkupiti objekte, ki so neposredno ob oskih cestah, zato da je v prihodnje potem možnost. Gradnje širših cest, ki imajo potrebno opremo, pločnik, pa tudi kolesarsko stezo. Takšen primer je v Loki, Račici, tudi na bregu ali pa v tržišču, kjer moramo najprej sprostiti prostor za gradnjo in to je potrebno potrjevati s premembami v prostorskem načrtu, s podrobnimi prostorskimi načrti. Ta trenutek imamo skoraj 20 različnih prememb v teku. Nekatere je pobudnik občina Sevčina, kot sama, nekatere pa so pobudniki eh, zasebne gospodarske družbe ali posamezniki, eh, ki želijo opremiti svoje zemljišče. Vsem tem eh, potrebam sledimo, eh, jih usklajujemo v prostoru, in eh, to je nek eh, bodočni razvoj eh, tudi te gospodarske družbe. Že razmišljajo strateško, in si pripravljajo izhodišča za svoj razvoj, tudi čez tri, pet ali več let, in usklajujejo svoj bodočni razvoj tudi z razvojem javne infrastrukture, predvsem cestne, da so povezani z svetom. Po vašem oceni, ki so razlogi, da je v zadnjem obdobju poraslo? To, kar sedaj razlagate, da je, predvsem z poslovnega vidika, zanimanje poslovati, delovati v občini Sevčega, ste, kot radi rečemo, na občini naredili domačo nalogo in da z dobrimi pogoji privabljate poslovne subjekte. Upam, da je temu tako. E, poskušamo slediti vsem poslovnim subjektom. E, nekako, e, razvojno je Sevčega zanimiva. E, kot, e, Občina predelovalne industrije. Veliko je strokovnih delavcev, dnevne migracije delovnih ljudi, pa zaposlenih so v vse smeri. Veliko ljudi iz javnice odhaja delati v druga okolja, pravno tako pa veliko ljudi iz drugih okolij prihaja v občino, v naš kraj delati in najdete svoje zaposlitev v podjetjih, ki. Delujejo na območju občine, eh, tako da smo eh, razvijajoča se gospodarsko okolje, in eh, povečano število dejavnosti, in tudi dopolnjevanje, poleg industrijskih dejavnosti, tudi eh, eh, storitvene dejavnosti eh, se razvijajo, in odprtje, oziroma nekako povečana odprtost, prometna odprtost, nam bo to eh, še bolj omogočila. Hkrati pa je sevnica. Primeren kraj za bivanje, epidemija je prinesla za rezultat tudi to, da se je odseljevanje, oziroma v celotnem evropskem prostoru bolj spoštuje bivanje na podeželju. To je zanimivo mhm. za nas in nekako utrjuje prepričanje. Ljudi, da je podeželje prijeten kraj za bivanje, oziroma da je mesta, kamor se unica sodi, kajti imamo vse, kar imajo veliki. Če se kar, breklo dotaknemo še malo tega vzpodbujanja življenja na podeželju, v gospodarstvu sva povedala, da prosebno. Prosebno tudi razvoj kmetijstva, in v bistvu, da ljudje poskušajo čim bolj Kakovostno živeti tudi na podeželju. Konec koncev ste zelo zanimive parametre potegnili tudi na nedavni Evropski konferenci pametne vasi na Gradu Reikengborg, ker ste razlagali tudi za našo medijsko hišo, da so določene povezave in pogoji že v občini Sevnca vzpostavljeni, ampak da bo potrebno za ta revitalizacijo podeželja pa narediti še kaj. Človek se odloči za življenje v nekem kraju, glede na storitve, ki so mu tam na voljo. In naš cilj je, da ima uh, vsakdo v občini Sevča približno enake storitve, javne storitve, zagotovljene kjer koli v občini. Uh, to po vsem uh, enakih ni mogoče, kaj ti uh, Lega nekako omejuje. Vendar osnovne storitve, primerna cesta, uh, telekomunikacijske povezave, energija, uh, tudi komunalna infrastruktura, pa so tisti pogoji. In da je voda, tako je. Uh, Vse v tem poskušamo slediti in mislim, da smo pri tem uspešni. In na tak način potem postajajo tudi tisti kraji, nekoliko bolj odmaknjeni, vendar v prijetni naravi, primerniji za bivanje in ustvarjanje, pa tudi za delo vsakega izmed nas. To je eno od pogojev. Drugi pa je ta, da je v tem času postalo. Zanimivo, atraktivno, tako bivanje in delo nadaljajo, je omogočeno zaradi infrastrukture, ki jo imamo, in verjamem, da je to velika prednost za marsikoga. Če malce se dotaknemo področja vodovskrbe. Trenutno potekata dva zelo pomembna projekta v občini, in ko boste zaključena, bo zopet. Vse to delamo za višjo kakovost življenja. Vodoopskrba je pomembna, voda je verž življenja. V današnjem času si zelo težko predstavljamo, da še kakšen predel v občini nima pitne vode. Uh, takih predelov skoraj ni več, uh, kjer bi bile večje težave z vodovskrbo. Uh, To je bilo nekako že v preteklih letih, v preteklih projektih razrešeno. Dviguje se pa varnost vodo oskrbe in tudi kvaliteta vodo oskrbe na posameznih področjih. Občina kot taka je vodnata in veliko je bilo vaških vodovodov. Ti vodovodi imajo različne težave z upravljanjem, z investiranjem ali pa tudi z spremembo klime. O moramo upoštevati, da je eh, dinamika padavin eh, bistveno drugačna. E, imamo vse več sušnih obdobij, eh, klimatske spremembe so element, ki ga moramo upoštevati tudi pri vodovskrbi, in zato eh, celovite rešitve z javnimi vodovskrbnimi sistemi so eh, zelo, zelo pomembne. Hkrati pa je drug del, ravno tako pomemben, to je odvajanje in čiščenje od badnih vod, eh, kajti eh, reka Sava je v zgodovini. Bila odtočni kanal, ne samo za Slovenijo, ampak za vso srednjo Slovenijo, danes je temu drugače, bistveno boljše, vendar nekaj pa še vedno je tistih objektov, ki niso priključeni in to poskušamo priključiti. Ta dva projekta v letošnjem in prihodnjem letu tečeta. Hkrati pa kot občina pripravljamo tudi projektne dokumentacije za bodočni razvoj in dopolnjevanje teh sistemov. Ob katerih uredimo tudi marsikatero drugo vprašanje, ureditve tudi cest, usporedno cestne infrastrukture, tudi dodatne telekomunikacije, kjer nekako usporedno sestavljamo te projekte v logično celoto. Sedaj je pri vodoskrbi, verjamem, da tudi občani veliko krat razumejo. Da je sistemska skrb bistveno bolj ugodna, kajti v preteklosti je bila veliko krat nekako navada ali pa način, da se opravlja vodovskrba zasebnimi in manjši vodovskrbnimi sistemi. No, ti vodovskrbni sistemi dosta krat izgubijo prostovoljce, ki bi jih vzdrževali, in potem je marsikomu, ki vprečuje. V sodobno eh, dogajanje, v sodoben delovni proces je eh, najlažje in najbolj primerno, da je eh, javna infrastruktura eh, urejena in z javn, vzdrževana z javnim sistemom, torej eh, preko komunale. Dopuščamo, oziroma v rabi je še veliko zasebnih vodovodnih sistemov, manjših vodovodnih sistemov, vendar ti primerno oskrbujejo tiste, ki so na takem sistemu. Zato je ta prehod nekako postopen, primeren, predvsem pa je pomembno, da je zadost neko, zadostna količina pitne vode in predvsem kakovost na teh vodnih virih. Pri tem pa smo občutljivi in zelo Zelo dosledno spremljamo kakovost vode. V občinih srnca se zelo dobro zavedate, da je znanje ključno v današnjem času, še posebej znanje pri mladih. Zato sistemsko vlagate v izboljšane razmere, tako osnovno-šolske, kot tudi predšolske vzgoje. In v letošnjem letu ste veliko vložili in rezultati so vidni. Res je. In eh, tudi drug, drug pogled, da eh, je najpomembnejše za mladega starša, je, eh, da ima zagotovljen za svojega malčka eh, predčojsko varstvo, eh, vzgojo v vrtcih, in eh, tukaj poskušamo eh, tekoče odgovarjati na vse izzive, ki se pojavljajo. Eh, lahko izpostavim, da je. V desetih letih, s pripričko 60 odstotkov vključenosti v vrste, smo prišli skoraj na skoraj 90 odstotkov otrok vključenih v vrste. To pomeni, da je bilo potrebno vsako leto odpreti dodatne nove oddelke, število oddelkov se je izredno povečalo in v tem letu smo odprli dva objekta. Dve enoti, dodatne tri učilnice pri vrtu Ciciban v Vesevnici, kjer je bil, bil, bila investitor občina Vesevnica in je to del javnega vrta. In štiri oddelke v Boštanju v objektu Panorama, kjer pa smo prišli do partnerstva, do najema prostora. Zasebni investitor je ta objekt uredil kot vrtec, občina ga je pa vzela v najem. In z možnosti odhoda, in v tem vrtu, ravno tako javni zavod, vrtec Cicili, pomeni, da upravlja predčasno vzgojo. Tako da imamo v Boštanju tudi zdaj dovolj prostora za predčasno varstvo. In to je velika podpora mladim staršem, kajti to je pomembno. Ali vrtec je na razpolago ali ne. Tudi osnovne šole. Investiramo, dopolnjujemo, glede na potrebe, tudi se pripravljamo za bodočnost, tako da smo v proračunu za leto 2022 predlagali ureditev dveh investicij, dveh velikih investicij, to je dogradnja pri osnovni šoli na Blanci. In izgradnja nove, ali pa spremenba osnovne šole, ali pač se nekaj, ki se nekako preseli v vrtec pri osnovni šoli, ohranjimo še dva oddelka, nekako dogradimo ta objekt in preselimo osnovno šolo Ana Gene na to lokacijo. Usporedno še projektiramo osnovno šolo v tržišču in poskušamo. In predlagamo, da uredimo športne površine pri osnovni šoli v Sevnici in pri osnovni šoli v Šentjanžu v prihodnem letu, tako da dopolnjujemo te osnovnošolske objekte tudi s športnimi površinami, ki niso zgolj za potrebe šole, ampak nekako za potrebe celotnega kraja. V tem tekočem letu od praznika minulega leta pa do letošnjega leta praznik je pred vrati, ko bo tudi slavnostna občinska seja in številni dogodki, pa je na novo zažarela tudi glasbena šola Sevnica, ki je pomemben člen v družbenem življenju občine. Res je, glasbena šola kot dejavnost je v starem mestnem jedru, objekt je v celoti občinski. Skozi zadnja leta smo pridobili vse prostore, jih usposobili. Potrebno je bilo urediti zunanjo šole, nekako ploščati pred glasbeno šolo, fasado, odvodnjavanje in vse tisto, kar sodi k temu, da je objekt na zunaj, tudi prijeten, ne samo na znotraj. Ki je v preteklosti je bil prenovljen. Hkrati je to tudi zelo pomembna ureditev v starem mestnem jedru. Za staro mestno jedro se trudimo, da bi bil, bilo urejeno, prijetno zabivanje, na, na nek način prijetno tudi za turista, za obiskovalca in ponos vsem občanom, in glasbena šola je eno od takih elementov oziroma tak objekt v, v starem delu mesta. V tem prvem delu uh, sva nekako pripeljala zgodbo do starega mestnega jedra, in uh, samo od sebe se odpira vprašanje področja turizma. Ne. Občina Sevčega, vedno bolj postaja, turistična občina z različnimi produkti, vedno bolj zanimiva in uh, izkazuje se, da turist, ko vas obišče, ima kaj zavideti in doživeti. Uh, Če se dotaknem izključno statističnih podatkov, ki pa so se združili tako zaradi eh, turističnih bonov, eh, morda zaradi boljših evidenc, smo v letu 2021 eh, vsem obdobju imeli največ nočitev eh, v zadnjih letih, eh, kar je zelo zanimivo in pomenljivo. Eh, res je, da so se turistični ponudniki eh, nekako. Eh, Povvečali obseg svoje turistične ponudbe. Da so se slovenski turisti obrnili v domače kraje, želijo obiskati domače kraje, in to je vse nam nekako na roko. Hkrati pa smo kot okolje, kot občina in kot ponudniki, izvedli veliko ukrepov. Sprejeli smo strategijo razvoja turizma, ki jo sledimo. V okviru občine in javnega zavoda Kžžmijem in predvsem ponudniki sodelujemo pri tej ponudbi. Ponudniki so razširili ponudbo tako, da smo skupaj dosegli zlati znak Slovenije, Green Destination. To pomeni, da smo trajnostno, so naravno usmerjena destinacija, tako povezujemo številne kvalitetne. Ponudnike, pa jih naj kar naštejem, kot je gojstilna repolž, hotelajdovec, stončko-dome na lisici, kmečki turizem, močivniki in tako naprej, še številni drugi, ki zagotavljajo nočitvene kapacitete in so nekako tisti stebr turizma. Tudi podporno okolje, turistične kmetije. Ki ponujajo na samih kmetijah veliko izdelkov in pridelkov, podpirajo ta turizem, ali pa konec koncev tudi zgolj izposoja koles, je podporno okolje. In na tak način pridejo eh, tako lisa, kot grad, selnica ali pa sava zraven svojimi ribiškimi stezami do izraza, in hkrati po, eh, pomenijo eh, neko, nekoliko večji delež eh, prihodkov v tem eh, turističnem kolaču, eh, in verjamem, da se bo turizem v prihodnje še razvijal. Iz povedanega je moč zaključiti, da so tudi ponudniki oziroma tisti, ki še niso in občanke in občani prepoznali, da je v turizmu priložnost tudi za njih, da so nekako sprejeli za svojo to strategijo, ki ste jo zastavili. Turizem je dejavnost, kjer se najbolje občuti povezovanje. Vedno v turizmu tržimo do uh, končnega kupca, uh, ne kot proizvodno podjetje, ki trži velikemu kupcu, ampak tukaj uh, tržimo do vsakega posameznika. In uh, to povezovanje, in nekako usklajena ponudba uh, vseh gospodarskih družb ali uh, podjetnikov, ki ponujajo turistično storitev, uh, splošnega javnega sektorja in tudi dopolnjevanje drugih storitev je bistveno in v okviru povezovanja. Uh, Smo ta proces začeli, sedaj teče tudi v delu, sam po sebi, in na tak način ocenjujem, da ima turizem še kar nekaj prihodnosti, kar nekaj priložnosti. Tukaj računam tudi na kolesarski turizem, ki je še nekako v razvoju. To turno kolesarjenje ob reki Savih, ki ga želimo razviti in ga do, dopolniti. To ponudbo, zraven ribolova, kajti ribolov je lepo razvit, prinaša številne atrakcije, številni, ki prihajajo v te kraje, pa tudi pohodništvo po naših hribih. Lisca je izredno vabljiva točka, ki ne privabi goste samo na lisco, ampak na širše področje občine. Ker, pra, ker prazna vreča ne stovi po konci, je uh, tudi gastronomskih užitkov kar precej lahko zapojiskati na območju občine Sevnica. Res je, in turistični ponudniki so razvili to ponudbo, da je to kvalitetna, vrhunska ponudba in ne samo vina, ampak tudi hrane, in drugačnih doživetij. Razvija se tudi doživljajski del, in to je nekaj, kar je sljedstvo pod Listico lepo ponuja za naše najmlajše, doživljajski del. Verjamem, da se bo ta. Ponudba še dodatno razvijala. Toliko v prvem delu. V nadaljevanju se bova še dotaknila nekaj zanimivih tem, ker pa je sestavni del oddaje tudi rubrika Županov gost. Bomo čez nekaj trenutkov spoznali in videli, koga je tokrat župan Srečko v cvrt pripeljal s seboj. Jaz skrivnostni ni več, tokrat imamo gosti v Rubriki Županov. Gost. Z nami je Vladimir Tomošič, direktorica zdravstvenega domu Sevnca. Dobro večer in dobrodošli pri nas. Zdravljeni. Župan, vedno je nekako praksa, da župan pove, zakaj je gosta ali gostja. Torej Utemeljitev. Zelo preprosto. Ko sem bil vprašen, kdo bo moj gost. Je eh, zelo na hitro prišla odločitev, da je to direktorica zdravstvenega doma. Več je teh eh, vzrokov, kajti zadnje leto ali dve eh, je to čas, v katerem moramo še toliko več sodelovati in iskati skupne rešitve. Eh, zdravstveni dom v letošnjem letu tudi praznuje in hkrati je občinski nagrajenec za vse. Za vse razvoj, ki ga je zdravstveni dom upravil pod vodstvom gospe direktorice, in tudi predvsem zato je ta odločitev, kajti zdravje je zelo visoko na lestvici vrednot in zdravstveni dom tisti, je tisti, ki na primarni ravni v občini Sevnica uresničuje to dejavnost in jo dobro upravlja, zato gospa direktorica, moj gost. Bomo kar pri tem izhodišču, pa Vladimir Tomošič, nadaljevali. V zadnjem letu in pol je zdravje res postalo najvišja vrednota, pač razlog je znan, epidemija koronavirusa. Vi vodite ustanovo, ki ste jo slikovito poimenovali Hiša zdravja. Kakšne so razmere danes v Hiši zdravja? Um. Torej, a, moje poslanstvo danes je, da vam povem, da mi na primarni zdravstveni a, ravni, torej v zdravstvenem domu Sevnica, res želimo, da je dostopnost do zdravja, do zdravstvenih uslug v čim večji meri možna vsakem občanem, vsakem državljanu, kateri išče v naši hiši zdravja pomoč. Čez vrata zdravstvenega doma, veste, prihajajo ljudje, ki imajo telesni odklon v zdravju, lahko imajo odklon v duševnem zdravju, ker pa mi zelo gledamo holistično in preventivno. Pa moram reči, da veliko krat pride človek, ki ima štirdimenzionalne potrebe. Torej Tako na telesnem, tako na duševnem, socijalnem in duhovnem primankljaju v zdravju. In zato mi rečemo našim ustanovi uh, Hiša zdravja. In ta holistični pristop, ki ga uveljavljate, drugačen pristop, je verjetno pripeljal tudi do tega, da ste v letošnjem letu prijeli naziv najboljše prakse v zdravstvu 2021. To je samo eno tako potrdilo, pisno in priznanje, pravzaprav na državnem nivoju. Uh, rekla bi, da mi smo se že davnega leta 1998, naš strokovni tim, odločili, da smo zavezani skupnostni skrbi in preventivi. Skupnostna skrb pomeni obrat v. Tradicionalnem uh, gledanju na zdravstvo, torej odpiranje v skupnost, najprej v lokalno skupnost, kar je najtežje. Najlažje je, kader pacijent pride tep v ordinacijo ali pa v zdravstveno inštitucijo. Mi smo se takrat, leta 1998, odločili, da bomo zdravstvene storitve odprli v skupnost, torej v krajevne skupnosti, v društva. V klube, torej tam, kjer ljudje so najbolj dojemljivi za preventivne zdravstvene storitve. aktivnosti ne? ali pa storitve. In iz te preventive, seveda, usporedno s tehnološko ojačamo tudi kurativo. Torej, ste. Ubrali bomo drugačno pot, ne. vi ste prišli k ljudem, ne toliko k ljudem, k vam in zato ste tako uspešni, in to se tudi prizna pri vašem delu, poslovanju in tej ne samo zdravstveni vlogi, ampak tudi družbeni vlogi v prostoru v občine Sevča in širše. Um, jaz imam eno veliko srečo, da živim. V Vsebnici in delam v inštituciji, kjer imam odlične sodelavce. Trenutno je zaposlenih 157 sodelavcev. Ko sem prevzela ta zavod, jih je bilo 57, točno 100 več na današnji dan, kar je mrfit mogoče. Ampak tako je. Poleg tega je 20 sodelavcev zaposlenih v koncesiji, ravno tako v javni. Službi, vendar v koncesijski dejavnosti, ki je tudi ta, je naš, naš vsakdan. Torej, niso oni koncesionari nič drugega kot zaposleni v javnem zdravstvenem zavodu, zdravstvenem domu, torej javna zdravstvena mreža. Ja, res imam srečo, da je kolektiv odličen, 70% tega kolektiva ima univerzitetno izobrazbo, torej visoka raven, od tega imamo štiri doktorje znanosti. Tako da mislim, da je to tudi odraz ene kvalitete. Pri dajanju zdravstvenih storitev. In, če sklenemo še z eno vašo mislijo, vse to, kar ste povedali, je verjetno tudi razlog, da ob letošnjem jubileju, 50-letnici, eh, boste prejeli tudi najviše občinsko priznanje, to je grb občine Sevnica. Kako ga vi kot direktorica v imenu celega kolektiva doživljate? Z velikim ponosom ga bomo sprejeli in uh, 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 dali bomo, uh, to priznanje na takšno mesto, da nas bo vsak dan opozarjalo, da moramo biti še boljši uh, in da smo v službi uh, naših uh, občanov in državljanov, ki potrebujejo zdravstveno uslugo. Ali je to preventivna ali je pa je to kurativna? Če um, bomo še bolj brigali za skupnostno skrb, verjamem, da se bo ta lekovi čas čimprej končal, da precepimo večino ljudi, da jih pozdravimo obolele uh, in da se vrnemo nazaj na tisto, kar šteje. Dobra preventiva. In pa visokotehnološka uh, kurativa, ki gre sta z roko v roki. In to na primarnem nivoju, torej tam, kjer ljudje živimo, kjer moramo imeti dostopnost uh, vsak trenutek do zdravstvene storitve. Ratomšič, Hvala lepa za to vaše zanimivo razmišljanje v zahtevnih časih za zdravstvo. Veliko uspeha še naprej in predvsem srečno vam in vašemu kolektivu. Hvala. Tako, županov gost oziroma gostje v tem primeru in čez nekaj trenutkov nadaljujemo. Spremljate vdajo županova ura, naš gost je srečko Cvork, župan občine Sevnca. V zadnjem delu pogovora župan se bomo dotaknili še nekaterih področji, ki tudi tako ali drugače vplivajo na kakovost življenja občankin, občana vaše občine. Družbeno življenje je zelo razvito in tudi na občini zelo sistemsko podpirate zgodbo razvoja. Družbenih aktivnosti. No, eh, zadnji dve leti eh, temu življenju niste najbolj naklonjeni, vendar eh, družba. Aktivna društva so poiskala tiste možnosti, da so svoje družbeno življenje nekako realizirale. Potreba v družbi po družbenem, družbenem, kulturnem, športnem življenju je izredno velika, zato smo tudi večkrat se sestajali z različnimi predstavniki družstev, na kakšen način je mogoče. Izvajati posamezne aktivnosti, da ne ogrožamo zdravja sebe in drugih ljudi, ki se vdejstvojejo, in to nam je bilo izredno, izredno pomembno. Društveno življenje je izredno pomembno za razvoj vsakega posameznika. Za najmlajše ali pa za tiste mlade, športno življenje, potem tudi kulturno življenje, pa turistično življenje, na splošno družabno življenje, in prek tega uresničujemo marsikateri cilj. Veliko družbenih nekako. Rešuje tudi družstva, področja sociale in nekako humanitarna družstva. Ne samo gasilci, ki so tisti prvi reševalci, tudi druga družstva, kot je Rdeči Križ, karita in druga humanitarna družstva, so v tej epidemiji imela zelo, zelo pomembne socialne stike. Tudi če je bil ta stik. Samo po telefonu, ali pa na drugačne načine, da so občani nekako bili povezani in da smo usporedno omejevali osebne stike, nekako preprečevali širjenje bolezni, in hkrati vzdrževali odnose med ljudmi, podpirali vzdrževanje teh odnosov. To je pomembno in zato, da nekako preverjamo kako delamo, da nekako dobimo informacije o drugih dobrih praksah itede smo dobitnik priznanja prostovoljstvo prijazna občina, kar je neka priznanje, obveza, In, in nekako opomnik, na kakšen način moramo ravnati, da podbujemo to civilno družbo, da deluje. To nam je v zadovoljstvo, kaj ti zadovoljni občan, ki uresničuje ne samo službene obveznosti, ampak tudi svoje prostočasne družbene obveznosti v svojem okolju, je tisti, ki si ga želimo in to je tisti del. Družbe oziroma življenja, ki ga želimo tudi podpirati v občini. V zadnjem letu je občina prejela kar nekaj odmevnih nagrad in priznan, kar pomeni, da ste bili z svojim delovanjem opaženi tudi na vzven. Meni se je zdelo, da je vsem zelo zanimivo. Zanimiv naziv drugo leto zapored so ga prejeli kot najbolj varna občina v kategoriji manjših in srednje velikih občin. Res je, to je en od priznanj, oziroma ocen, v kateri v tem postopku smo preverili naše ravnanja, kako ohranjati varnost, kot pomemben element za kakovost življenja in bivanja vsakega posameznika. Varnost je visoko na prioriteti vrednot, in potrudili smo se oceniti naše ravnanja in jih tudi nekatera uskladili s priporočili. Tukaj ni občina isključni nosilec, tukaj gre za povezavo tako policijske postaje, tako centra za socialno delo, drugih upravnih organov, ki nekako usklajeno delujemo. To priznanje. Je res drugič prejeto, zadovoljni smo s tem, eh, lahko pa izpostavim, da marsikdo si kar ne upa eh, pogledati, kako je z njegovo varnostjo in eh, tudi to eh, energijo je potrebno imeti, da preveriš, eh, kakšno je stanje na posameznem področju eh, dela v občini. Eh, kot občina uporabljamo to orodje na različnih področjih, da preverimo, kakšno je naše stanje in smo vsake takšne. Analize smo veseli. Tudi čebelam smo prijazni, pa ne zato, ker sem jaz bil čebelar, ampak zato, ker želimo odgovorno ravnati z naravo. Prostovoljstvo prijazni, mladim prijazni želimo biti, tudi na tem področju nekako stalno korigiramo naša ravnanja, naše ukrepe. Mladih, kajti potrebe v tem segmentu se zelo hitro spreminjajo, in tu želimo slediti in nekako preverjati tudi dobre prakse iz drugih okolij. Tudi transparentnost, ki je bila upravljena, transparentnost poslovanja po vseh občinah. Enajsto mesto na tej lestvici lahko rečem, biti v prvi četrtini slovenskih občin. Znak, da delujemo transparentno. Včasih je tudi zelo težko rangirati te ocene. Sam dostakrat raje izpostavim, ali smo znotraj tiste. Prve tretjine, četrtine občin, ali smo na repo, ali dobro delamo, ali nekoliko slabše. Ali si prvi ali tretji, pa je danes večkrat že nepomembno. Bolj pomembno je, da do posameznega področja si pozoren, da imaš nekako izdelane cilje na tem področju in tu poskušamo tako ravnati in dosegati te cilje, ki si jih želimo. Ste tudi v občinah, v kateri se vam zdi zelo pomembno, da podpirate predloge in občanov in občank, kaj bi bilo glede na potrebe na posamezno lokacijo postoriti za dvig vešče kakovosti življenja, in v svojem proračunu namenjate temu namenska sredstva, tako je bilo lani in tako je tudi letos. Res je, participativni proračun je nekako. Postal uh, stalnica v velikih, velikoslovenskih občinah, in to sam sprejemam kot uh, angažiranje posameznikov, tistih aktivnih posameznikov, ki niso družbeno, oziroma sploh politično aktivni. Prvi okvir je že občinski svet, ker imamo 25 občinskih svetnikov, ki s svojim delom v okviru občinskega sveta bistveno prispevajo k usmerjanju razvoja načina dela, politike, prioritet v občini. Na naslednjem nivo so sveti krajovnih skupnosti, kjer se prav tako ocenjuje, da se zelo veliko predlogov, da se ti predlogi združujejo. No manjša sredstva, če jih v deležu proračuna merimo, Zelo majhna, ampak kljub temu zelo pomembna, pa so na razpolago za tisti participativni del, kjer aktivni občani, posamezniki, predlagajo posamezno ureditev, kjer se potem prvič v letošnjem letu na SMS-u glasovanju je to ocenilo, kaj se ljudem zdi primerno in potrebno, in se potem te manjše ureditve umestijo tudi v proračun. Gre za nekako. Aktiviranje posameznikov za posamezne manjše ureditve, ki nekako te predlogi pridejo do občine in se potem tudi realizirajo. In to so zelo pozitivni predlogi, nekako sledijo potrebam krajanov in nekako prinesejo nov trip v tisti kraj, kjer je nekaj urejeno, kar mogoče nekdo drug ni opazil. Preden ob zaključku pogovora rečemo dve o letošnjih prejemnikih priznan, pa bi se dotaknil še ene teme in ta bo vaš pogled malce izven občinskih meja. Občina Sevčina je pomemben člen v regiji Posauje, ampak vi ste o tem že veliko krat govorili, da je ta projekt regionalizacije nekako zastal. Res je, in v državnem svetu nekako spodbujamo ta proces, da je ta proces bolj kot se čas oddaljuje, nekako zahtevnejši. Je. V Sloveniji imamo različne okvire regij. Imamo statistične regije, ki so definirane na svoj način, potem različne službe. Ki se eh, prepletajo, določene so, eh, nekako imajo svoje sedež znotraj posavja, nekatere v novem mestu, nekatere v celju in celo nekatere v Ljubljani, tudi v Maliboru. In eh, ta regionalen princip eh, tukaj ni izražen. Eh, po eh, nekako Mrfijevem zakonu, pa vsaka racionalizacija. Eh, Kakšno službo preseli ne v novo mesto ali celje, ampak neposredno v Ljubljano. Na tak način se izgubljajo tiste kvalitetne javne službe, in se odtojuje odločanje iz uh, krajev. Pa ne bi iz zgodovine ponavljali, kako je v tem primeru, najprej po stopnicah, kako se država centralizira, in to prizadevanje je za decentralizacijo in približanje tistega odločanja, ki se lahko približa. To je na marsikaterem delu eh, eh, mogoče približati, in s tem ni težav. Eh, to prizadevanje je res veliko. In bolj, ko se eh, Daljši kot ta čas, bolj se vzpostavljajo neformalne regije. Uhum. Razvojna regija poslauje kot razvojna regija, vsaj bolj funkcionira kot pokrajina. Uhum. Šest občin, šest županov, šest občinskih svetov, nekako ima predvsej podoben pogled na razvoj te regije, in vidimo to regijo kot neko uspešno uspešen drugi nivo lokalne skupnosti, ki povezuje teh šest opčin. Zato predlagamo, da se razvojna statistična regija Oblikuje tudi pokrajina, ki bi potem še bolj nekako lahko usklajeno delovala. Delovala, kajti ne gre samo za neko politično povezanost, gre tudi za gospodarsko povezanost. Znotraj posavja so gospodarske povezave nekoliko močnejše, delovne emigracije so znotraj posavja močnejše kot z drugimi okolji, in na tak način ocenjujemo, da bi ta nivo. Regionalizacija je bil za nas primeren in tudi izvedljiv. Če bodo regije postavljene na način, da bodo nekako določene, in ne bo te naravne povezave. Med lokalnimi skupnosti, potem bodo zagotovo manj uspešne, kot če bodo v principu naravno povezane. Pa ni samo Posavje tako, je tudi Koroška, pa Zasavje in še nekateri drugi deli Slovenije, ki so že sedaj naravno povezani, funkcionirajo kot razvojne regije in verjamem zato, da je Posavje kot tako primern okvir za pokrajino. Upamo, da bo šel razvoj Slovenije v tej smeri, v katerih ste vi sedaj iz prakse pripovedovali in da boste uslišani tam, ker pač je treba biti uslišen. Pogovor pa bo vas sklenila, seveda, z stavkom ali dva o letošnjih prejemnikih priznan, kot se spodobi v občini Sevnica že vrsto let ob ob občinskem prazniku, podelite najbolj zaslužnim ustreznim priznanjem. Res je, vedno vsako leto ta priznanje podelimo. Lansko leto smo, žal, morali prireditev odpovedati, v letošnjem letu prireditev bo stekla, vendar pod nekoliko drugačnimi pogoji. Žal ne bo tistega drugega dela neformalnega druženja po prireditvi, kjer so številni občani nekako srečali. Ljudje eh, se pogovorili, eh, vendar podelitev priznan eh, želimo izvesti in tudi bomo izvedli pod pogoji, ki so. Tudi številne druge prireditve bodo na nek način okrnjene, eh, vendar izvedene v dopustnem obsegu, da ne povečujemo tveganj eh, zaradi zdravstvenih razlogov. Eh, letošnji občinski nagrajenci so zelo zanimivi. Zanimivi iz različnih vzrokov. Grb občine prejme zdravstveni dom zaradi okrogle obletnice in predvsem zaradi uspešnega dela, kajti primarno zdravstvo je v okoljih, kjer imamo sekundarno zdravstvo, torej bolnišnice, bistveno bolj oddaljene, zelo pomembno. Naše bol bolnišnice, kamor eh, se vnašali odhajamo, so novo mesto Brežice in celje. Vsaka je oddaljena preko 40 km, eh, skoraj uro vožnje z avtom, in primarno zdravstvo v Sevnici je izredno, izredno pomembno. Eh, tudi dve gospe, ki sta zelo vplivali na življenje in delo v občini eh, Breda, drebnega Sotošek in gospa eh, Morgole. Pa ne samo kot ravnateljica, so veliko svoje življenjske energije vložile v razvoj, v napredek celotne skupnosti. Pa tudi srebrni nagrajenci nekako prinašajo u trip. Vsak na svojem področju, vsak na svojem segmentu pomeni pomemben prispevek k napredku celotne občine, celotne skupnosti in izpostavljajo posamezno dejavnost kot zelo pomembno in na tisti dejavnosti, zaradi kateri so nagrajeni, lahko rečem, pomenijo izredno, izredno veliko tudi preko meja občine. Župan Srečo, kot cvrt, pogovor sva nekako pripeljala do konca, to enoletno zgodbo od minulega praznika do letošnjega sva zaokrožila, za danes izčrpala, verjetno se bo, bi se dalo povedati še kar veliko, ampak kakšne stvari je treba tudi pustiti, da bodo ljudje to osebno spoznali in začutili, pa morda čisto zaslovo, še na sklepno misel v letošnjem občinskem prazniku z vaših ust. Ja, ob takem prazniku, kot se napoveduje, tudi ob takem nekako zimskem obdobju, ko se napoveduje, bi želel vsem občankam in vsem gledalcem in občanom, gledalcem, nekako zdrave praznike in celotno zimo, odgovorne, povezane na. Primern način, da osta, ostanejo pozitivni, da ostanejo vedrega duha, hkrati pa da varujejo zdravje sebe in ljudi okrog sebe, kajti to je v tem času izredno, izredno pomembno. Župan Strežko, od Cveka, hvala lepa za ta zanimiv pogovor. Vam spoštovani in spoštovani, pa hvala, da ste spremljali župana uro, o kateri smo govorili o občini Sevnica. E